Oprostite se na eno vprašanje. Je mogoče ta oseba znana? No. He's very dangerous. Vam je znano? Ga namreč iščemo, eno prijavo smo dobili. A je? Ja, tam na tistega lepega popodneva je včasih zaskrivil. On? Franci Tekna se zdi, da je. Je ta oseba? But it's like him. No. Yes. Oh, yes. So. Yeah. Really? You make a joke? Yes, yes. V bistvu, tako, žepar je, no, krade. Jaz sem ga videl. A res, kje ste ga videli? Tam le je šlo. Koliko časa nazaj? Ja, ne vem, ja, pa vem. Z katere strani ste pa vi prišli zdaj? Tako enkrat novembra sem ga videl. Jedem. Gremo medva še enkrat gor pa dol, pa če ga srečava. Dobro, dejta. Pove, kam javva? Lejte, jaz bom na tej relaciji od Tromostovja pa do tega le kombija belga. Ja. Pa greva medva tle malo gor pa dol, ne? No, ja, pejta. Greva tle do... Pa pete vi znam, ne? Dobar. Pa gremo tle. Pejmo še enkrat nazaj, ko gremo. Ja, sem, gremo, če bomo videli mogoče. Če bi sas ga gledal. Ja, malo je treba. Trije smo pa drugač vidimo, zdaj gremo pa. Pejmo še. Še malo gremo. Vsak še drugač vidimo. Ja, pa iščete? Tega gospoda na tržnici, on je v bistvu posiljevalec, no, da vas ne bi prestrašil. Posiljevalec. Posiljevalec, ja. In mečken starejše gospe zaostavljamo kar nad 50. Ja, mislim, grozno je. No, sem ga pa videl, sem ga videl, ja. Podoben ga, sem imel psa sabo. Psa je imel? Psa je imel, gospa, veste, enega tazga puška je imel na... Kakšen ga? Lejte, če ste tega človeka, ki je videl. Če vam je znana ta oseba, imamo dve fotografiji, črno, belo in barno. Samo vi, malo, če greste nazaj, smo rekli, te linije ne smete česjeti, ne? Ja, isto. Jaz sem kriminalist. Ja. Vam se podoben, gospod. Vam je podoben? Men? Te dva sta si podobna, med sabo sta si podobna. Uf! Ampak slište klenega psa vaš čez? Pa je tudi on tle nekje. Da ni tudi on tukaj nekje. Čak, če je kje zale, ni. Uf! Ampak je en pes. Ste videli enega psa tle? Uf! Mislite, da bi to on bil lahko? Čez most je tekel. Ha? Pejte, za njim pejte. No, čakajte, dejmo čakajte še malo, da do dna pridemo temu. Dejte vi se skoncentrirati, če je mogoče to on. Ja, mogoče pokriva. Dejte jo, če mapo omaknete, lepo prosim. Ni to on, ne? Ne, mislim, da ni. Ne, ker on ima brado, tle je nima, ta gospod, ne? Pa on ima šal, ta ima kravato. Nisem, jako, da, jaz čepim, ne? On ne čepi. Ja, ja, tudi ta je že po fotografiji izgleda da večji, da je, ne? Vice, da stoji. Ja, vice, da stoji. Jaz pa čepim. Ja, pa čepim, nisem on. A ni to kek? A res? Ker imena pa nimamo, no? Fotografijo smo dobili. To je kek. A res? Ja. Bi bil lahko. Kaj pa je to za eden? Ojej. Na televiziji ga vidite, ne? Ja. Veste kaj, mi skozi delamo, dežuramo to, non-stop. Kdaj pa je to na televiziji? No. Vsako na delo, pen četrt na dve. Nisem. Niste? Žal. Tega človeka Kako? Iščemo danes in je... Ja. Jaz sem ga videl, vi ga niste videl, gospodična. Jaz sem ga pa videl. A se to vi? Ne, to nisem jaz, ampak sem ga pa videl. Ne, ne, nisem jaz, res nisem jaz. Mislite, da je on? Ja. Sem mečken, gospod. Ja. Moment. Gospodična, misel, da ste to vi. Sem malo. Ne, ne, nisem jaz. Lahko prijete, prosim, sem? Ja, izvolite. Ste to vi na fotografiji ali ne? Ne, ne, nisem jaz. Kaj se gre se? Ja, nimam pojma. A ste vi policaj? Ja, seveda. A se lahko, prosim, legitimirate? Absolutno. Kaj pa se vi kle greste zdaj? Zakaj pa tako begate sem ter tje? Vi niste policaj. Seveda, da sem. Absolutno. Absolutno. Kaj dajte se legitimirati? Ja, seveda, kaj pa naj naredim drugega, kot da se legitimiram? Jaz sem na skrivni preiskavi trenutno. No, ni sigurno. Ali je to Jerman? Ni Jerman, Jerman je drugi. Kaj bi bil lahko, no, ampak. Ni nujno, da je, veste. No, ne. No, mi tudi ne vemo se... kriminalce iščete. No, ni kriminalc, pač nekaj kaznivih dejanj je zakrivil. Gre za gospodarski kriminal. Mislite, da bi jih kek zakrivil? Ne, ne, ne.
Ta oseba, mogoče znana, ste danes videli tukaj na tržnici? Ne. Dajte pogledati boljš. Namreč eno prijavo smo dobili, da je zmikal tukaj po tržnici, danes denarnice krade in če je mogoče črno-bela fotografija, vam lažje. Namreč tukaj je na tržnici danes ta človek in ga iščemo, ker ga moramo privesti na policijsko postajo. Gre pa za... Ja, gre za posiljevalca. A res? Kaj, vi ga poznate? Poznam človeka. A res? Ne, a res? Ja, ja, z novega mesta. Dobar dan, dobar dan. Tako da ne vem zdaj točno, kaj ćemo narediti. Je pa, mislim, ima pa danes tudi en tak črn plašč, v bistvu, kot na tej fotografiji, pa belo srajco, tako da ima vedno ta stil. Samo, o, ja, ta stil. Ne vem. Tako že, ja. Ne bi ga pustil. Ne bi ga pustil. Ne bi ga pustil. Ne bi ga pustil? Ne, bi ga pustil. Ne, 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 ne. Se pravi, najbolj, da grem jaz za njim. Kaj misli taj? Za njim. Ne, čakajte, vam se je zdel sumljiv, ne? Ja. 100%. Ne, ker meni se je tudi zdel sumljiv, ne? Sumljiv se je. Ja. Je podoben, ni kaj, čist. Faca ista. Kako pravite? Ista faca, ista. Ja, mogoče malo odtle, če pogledate. Ja, njega. Kaj pa naredil? On je v bistvu v avtomobile vlamla, v kakšne take... vam je vam, goče gospa, znan. Gre za enega zlikovca, danes smo dobili prijavo, da bo tukaj na tržnici, ne? A ja, ste že prav dobili, ja. Ja, no, to smo dobili to fotografijo in tudi prijavo, ker se tudi z nečernimi posli ukvarja ne izbira žrtev, ja. Res, veste, sem pa tudi zelo velik doma, slučajno sem zdaj. Ja, iščete koga? Ja, tega gospoda. Namreč dobili smo prijavo, on je... A ja? V bistvu je kar nevaren posiljevalec, ima kar nekaj žrtv za sabo in vedno je bil isti opis, ne, tako da... Pa kaj zbira med mlajšimi in starejšimi? Ja, na 50 plus. A starejši? A dejte, no! Ja, starejši ima. Si zato, zato pa malo starejše, se upravičujem, no, ampak malo starejše vprašamo, ne? Ja, tako. Sem preveren, ker jaz sem pa v kriminalistični službi, imam pa original fotografijo njegovo, če vam mogoče tukaj več pomeni. Kje sem ga videl danes že tukaj? Njega? Kje ste ga, kdaj ste ga videl? Tam ne je šel nekam, sad je kupil banane ali jabuka nekaj. Pa res? Kako je pa oblečen danes? Jo, to pa ne bi vedel. Ne, ker so rekli, da ima v črnem, da je, no, sicer tukaj na fotografiji, ja, tudi sem taj črno-bela, ja, taj črno-bela. Da pomente si ga. Veste, moj vnuk je tudi pri policiji. A, super, pa je pa krasno. Ga verjetno, verjetno že poznate Rističa. Opoznam. Mihata. Sva pa kolega, ja. A, sta kolega. Ja, sva pa kolega. No, jaz kaj, ti si s tem Rističem kolega? Ja, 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 ja. Ta pa, meni pa ni všečo. Ja, no, ne vem, drašne imate vedno izkušnje, ja. Medva sva pa kar, on no. On me v fuzbolu ja. Me zmeraj premaga, zato veste. Še ne igra v fuzbolu. Ne, ja, moramo hec, v službi, moramo, ja. V službi imamo rekreacijo, ne. Zato mi ni všeč, kaj tuk boljši od mene. Kriminalist sem jaz, no, da bom povem, pa malo kasapunca sem zraven prišel. Aha, potem smo no, dajte, po, v istem poslu, ne. Če boste ga videli človeka, povejte. Ja, ja, ja. Lahko tudi meni avto, dajte telefone svoje, ki ste vlegli tle. Ja. Jaz sem pa prababi. O, Madoniš. Od Mihata babi. No, si se mi je zdelo, ker je on tuk mlajši, ne? Ja, od Mihata sem babi, od otrok sem pa že prababi. Sem veste, da se jaz tega Sebastijana, ne? Ja. Ko bo zdaj pol leta srce, ga že spred dveh let nazaj spomnim, kaže mi tako majčken. Da Sebastijan bo zdaj pol leta srce. Ja, ja, tak, čist mehen je bil pred dvema letoma. Ja, kako, pred pol leta? Ne, pred dvema letoma. Ja, če bo zdaj le pol leta srce. Ja, zdaj bo pol leta, ja. Ne, en zdaj le bo maja let. Ja, no. 8.07 ime, pri... Da, ja, Šuštar, let, koliko stara? 16. Koliko imaš še spas prsa in v boke? No, no. 75B. 75B? Ja. Kaj B, to je košarca? Ja, košarca, kaj je 10 metrov. Ja, pa naprej? Ja, ne, tu ne vem, koliko je. A? Ne vem. Ne veš, koliko imaš ti številko modrca? Isto kot ona. 75B? Ste sestre, mogoče? Ne. Ja. Tudi 75B. Kje ste ga pa vi videli? Tamle, ki tisto ogledalo sem ga videl. Ja. Ja, kdaj pa? Prejle sem šel tam im. Aha, vi ga pa sigurno niste videli? Sigur. Ne. Ogledalo, ki ga niste videli? Ne. Pa moje, da ste to vi. Ne, ne mora biti on, če ne bi ga izdele že prijel, ker moja naloga danes je, da ga privedem. Seveda, ja, mi smo dobili prijavo, da on tukaj zmika po tržnici in da je ja. V bistvu... Recimo pride in kaj vzame, naprimer, če vi gledate tja. Ja, ja. Pride on jo vzame v šala. Ja. In si da gor. In gre, ne, recimo. Gre. Ja, ja. Vse vas ne vidim. Da vam vrnem očala. Jaz vam očala rad nazaj dal. Pa, a vi ste? Dajte, ne se hecno. Ja, ne, vaše očala, pa očala.